Kapler upa, da bodo do konca leta oddali vlogo in pričakuje ugodno rešitev. Na kar bi v letu 2013 in 2014 izgradili ustrezno čistilno napravo, uredili križišče oziroma krožišče in s tem omogočili investitorjem sam prihod. Z morebitnimi naložbeniki, tako Kapler, se že dogovarjajo, seveda pa morajo najprej poskrbeti za komunalno opremljenost industrijske cone. Sicer pa se je občina februarja prijavila tudi na kmetijski razpis. Sedaj čakamo odgovor za projekt urejanje vaških jeder. Tu gre za pločnik Škocjan za vinek, tudi v vrednosti 300 tisoč. Če bomo seveda uspešni pri dodeljevanju sredstva, bomo šli tudi v realizacijo letega. V teh dneh bodo tako izvedeli, če so upravičeni do približno 300 tisočakov, kar je 85% sofinanciranje. Še en pomemben projekt tudi za škocjansko občino pa je gradnja daljnovoda Krško-Beričevo. Tudi tle je prišlo do kar nekaj poškodb cestišča. Poskušamo se z Elesom dogovoriti, da bomo iz tega naslova tudi posanirali te ceste, ki so bile že prej v slabšem stanju, vendar posledično teh dovozov težkih so se ceste še dodatno uničili. Predvsem gre za obnovo od Dolenjih dol do Jelendola v dolžini 1,5 km ter od Dolenjih Radolj do Sel v dolžini 2 km, dodaja Kapler.